Se muzikanti spomnijo snovi iz šolskih klopi. Saša, plis, face snemaj, prosim, face snemaj. Mesnik, ja. Sem kako se oslanjava, ne vem. Bi prepustili to ženskem delu. Mesnik. Ja, pet po vrsti. Kako se dedek sklanja? Ja. Kako se dedek sklanja? Težko. Brez kozmo diska težko. Navalnik, rodilnik, dejalnik, tožilnik, mesnik. Je mesnik, ni mesnika, da mesniku, sem z mesnikom, sem pri mesniku. France, ne, France, ne, ja, ali pa je France prišel. Ti in jaz mali medo. Vsi jo poznamo. Moj boj. Mali princ. A na mene 40. Hm, daj povej. 70 kilometrov. 71. Pa ne gremo mert. Jaz bi rekel od 50 do 100 nekaj zlata sredina. 75, ajde. 94, 95. Luksemburg. Ne. Belgije. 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 Ljubljana. Čak, čak, upodljiva. Ne, brez Googla. A vam pomagam. Na B. Brusel. Ja! Bravo! Brusel, bravo! Zdaj moraš se v mesec zrezati, pa pol... Ja, pa pol dati, a ne? Prve. A, 26. december? Ne. Ne, ne, ne. 25. juni? Juni. Juni? Ja. Okej, okay, kaj bo zdaj? Druga varianta. 25. juni. Ne, zakaj če je 26. december, no? No, čak, dajmo še enkrat. Še enkrat. Tale, kva je že, no, ta, no. No, dej, no. Čakaj, no, samo. Dajmo počakaj, se boš zavrtela naprej. Sram me je, priznam. Ne vem, Junker, ja, no, se to, tega sem iskal. Ne, presežem, da sem ga iskal, če ne vem imena. D kot dušik. A lahko jaz ne, brez Googla. Ne, kliču sili. Mi smo plonkali. Pri kem niste plonkali? Bom jaz kliču sili, naša ta mala, malih zdaj letole. Eva. Polja pa še vpraši za dušik. Dušik. O. To se je nekaj spremiti. Ja. Ja. Ne bi se organizač, da te vejo nekaj. Ja, ja, nekaj ja, so rekli, ja. Spremenil se je, ja. Zdaj Einstein se... nekaj falu. Se muzikanti spomnijo snovi iz šolskih klopi.